Obsojamo vojno v Ukrajini in rožljanje z jedrskim orožjem. Pozivamo k prenehanju agresije, pozivamo k miru in solidarnosti s trpečimi civilisti. V zvezi Združenih borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Republike Slovenije smo z ogorčenjem sprejeli vesti o agresiji na neodvisno in suvereno Republiko Ukrajino, ki pomeni brutalno erozijo temeljnih vrednot zapisanih v številnih mednarodnih dokumentih, med njimi zlasti v ustanovni listini Organizacije Združenih narodov, katere ustanoviteljica je bila tudi Ukrajina, in v helsinških sklepih sklepni listini o varnosti in sodelovanju v Evropi. Vrednote miru, medsebojnega zaupanja in sodelovanja ter spoštovanja mednarodnega prava so bile in so še vedno v veliki meri osnova in opora odnosov v Evropi in celotni mednarodni skupnosti. S teptanjem teh vrednot se krepi moč tistih, ki vidijo le sebe in svoje državne interese, medtem ko jih mednarodni pravni red ne zanima ali pa ga uporabljajo za podkrepitev svojih interesov. Zato je vsako relativiziranje početja Ruske federacije v Ukrajini za nas nesprejemljivo in vredno vsega obsojanja, tako kot obsojamo vsako drugo agresijo v mednarodni skupnosti. Za vojaško agresijo na sosednjo suvereno državo ne more biti nobenega opravičila. Pozivamo k prekinitvi sovražnosti in k nadaljevanju pogajanj o mirni rešitvi sporov med Ukrajino in Rusko federacijo. Pozivamo Organizacijo Združenih narodov in Organizacijo za varnost in sodelovanje v Evropi, da ponudita svoje dobre usluge pri pogajanjih o miru in prenehanju vojaških spopadov. Zgroženo ugotavljamo, da je politično vodstvo Ruske federacije pripravljeno groziti Ukrajini in predvsem celotni Evropi in svetu s povišanjem stanja pripravljenosti za uporabo jedrskega orožja. Strahotne posledice uporabe jedrskega orožja na Japonskem leta 1945. so še vedno živ spomin, da bi se morale države temu orožju za vselej odpovedati. Pozivamo voditelja Ruske federacije, da se povrne k razumnim presojam o stanju ogroženosti svoje države, velesile, in da se odpove nadaljnjemu orožljanju z jedrskim orožjem, k čemu njegovo državo, tako kot vse države podpisnice, zavezuje pogodba o neširjenju jedrskega orožja. Od prvega dne vojne trpi predvsem civilno prebivalstvo Ukrajine, umirajo nedolžne žrtve. Mnogi bežijo v strahu za življenje. Zavedamo se trpljenja beguncev in notranje razseljenih oseb, ki izgubljajo domove in svojo prihodnost. Pozivamo vse državljane in državljanke Republike Slovenije, da po svojih močeh izrazijo solidarnost in pomagajo vsem, ki se bodo zatekli na slovensko zemljo. Članstvo Zveze združenih borcev narodno-osvobodilnega boja prosimo, da zbiranje hrane, obleke in drugih nujnih potrebščin sodeluje v solidarnostnih akcijah v svojem okolju. Pozivamo k miru in medčloveški solidarnosti z vsemi, ki jih bo prizadela ta nesmiselna vojna.